Super, vse v redu in tudi gledala si v kamero, mečkaj gledate. Glas se mi trese, glas se mi trese. Imaš ti podpor. Bodyguard. Nekaj. Ja. Nekaj tam ni potrebe. Zdravo, sem Žana Kopač, stara sem 29 let, prihajam iz Celja, delam v Lavinghatu v Celju. Moji hobiji so odbojka, tenis, predvsem pa se rada ukvarjam s svojima psičkama in zelo veliko mi pomeni aktivizem. Veganka pa sem od leta 2016. Ja, že odkar se spomnim za sebe, sem imela zelo rada živali. K sosedom sem zmeri hodila božat zajčke in en dan sem se odločila, da grem spet tja, jih malo pocartat. Na kar pač vidim, da je sosed vzel mojega najljubšega zajčka, ga je obesil za noge, mu je prerezal vrat, ga je olupil do kože in ga je pač ubil. In potem sem naredila nekako povezavo, da čak malo mi jemo te zajčke doma. Žival mora umreti zato, da lahko jaz jem. Zakaj bi to delala, če trdim, da jih imam rada? In sem naredila povezavo, da to ne gre in sem rekla doma, da ne bom več jedla mesa. Moram reči, da imam zelo dobra starša, da sta me podpirala, da tudi mami je rekla, da bomo pač počasi nehali jesti meso. Tako da sem tu bila zelo srečna, ker tako slišim, marsikdo ima pač probleme s tem. Jaz imam res odlična starša in ni bilo nikoli nobenih problemov, tudi kakorkoli smo šli, zmeri sta mi rekla, da lahko tudi jem, kar želim, ampak sem pač rekla, da bom vse jedla razen pač živali, ne. Tudi v šoli sta mi pač uredila, da so mi zmeri kuhali, da je bilo vse v redu. Tako da ja, podpora, no, res. Pri 7 letih sem se odločila, da ne bom jedla več mesa, ker imam preveč rada živali in sem bila mnenja, da sem etična vegetarijanka, kar pomeni, da živali zaradi mene ne trpijo. Videla sem po predolgem času, da sem živela v utvari. Neko jutro sem hotela jesti jajčka pečena za zajtrk in mi je bilo tako, joj, če jaz ne bi te jajce pojedla, bi se piščanček zvalil, ne. In mi je bilo tako, ni mi bilo prijetno, počutila sem se krivo. Potem sem pa naredila malo raziskave, malo sem pogooglala, videla sem ozadje mlečne pa jajčne industrije in sem bila šokirana. Bilo mi je nepredstavljivo, da izkoriščamo živali na tak način, da je tu odzad neka vzgoja, neka tradicija, da pač ti to slabo vest, ki jo nekje od spodih imamo, da ti jo toliko zakrije, da misliš, da je dobro, kaj delaš. In sem rekla, ne morem več tega podpirati in v trenutku sem se odločila, ne bom več tega delala, koliko nisem prej to vedela. Bila sem ful jezna na sebe. Prehod na veganstvo je bil zelo enostaven, ker ko ti se zavedaš, kaj so tvoje vrednote v življenju, so tvoja dejanja pač temu odraz in sploh ni problem, sam greš do trgovino, malo si pogledaš stvari, namesto iz te police vzameš to mleko, namesto, ne vem, tega sira vzameš ta sir. Zelo enostavno, res, sploh pač, če veš, da pač s tem ne pripomoreš več k nasilju. Ful imam rada sladoled, ful imam rada sir, v tem času sploh ni problem vse te dobrote dobiti. Ja, korist je predvsem ta, da ponoči spim s čisto vestjo, ker vem, da zaradi mene noben ne trpi. Res, to je nekaj najlepšega, da probaš ustvarjati lepši svet. Drugo, kar je, pozna se na zdravju. Včasih sem imela ful probleme, ko sem, ne vem, igrala 2 uri tenisa, da me je potem ful glava bolela, ko je veter malo zapihal, sem se slabo počutila. Odkar sem veganka in predvsem pač jemljem tudi B12, nimam nobenih problemov. Imela sem včasih tudi ful alergijo na cvetni prah in me je vsako pomlad pač zelo matrala in sem mogla tisti Ventolin in hoditi na tiste inhalacije. Zdaj nimam nobenega problema. Včasih, recimo tudi, ko je bil prehod iz zime na pomlad ali pa kontra, sem recimo kdaj imela vročino. Zdaj je samo to, da se mogoče malo slabo počutim, malo me v nosu zasrbi, čutim, da bi mogoče lahko zbolela, ampak ne zbolim. Tako da go vegan!
V glavnem od malega sem bila skozi z sosedovim kužkom Runotom, ki so ga pač iz avta odvrgli in sem rekla, da če bom kdaj imela kužka, kjerkoli žival bo rešena. Skozi sem se zavedala, da ni prav, da pač kupujemo živali, da jih namerno pač razmnožujemo. Toliko je živali, ko so zapuščenih, toliko rabi nov dom. In preprosto sem se pač odločila za Bibo. Bila je ljubezen na prvi pogled. Prej sem rabila 2 leti, da sem sploh lahko, da sem pač rekla, da bom imela spet kakega psa, ker mi je prej psička Monika poginila, ko sem imela 9 let in je bilo res ful hudo. Ampak pol, ko vidiš te učke in moraš dati dom, no. Gaja je pa rešena iz Bosne in bi se tukaj res rada zahvalila Jani, zato ker je mi ful pomagala, da sem prišla do nje. In sta res, no, tak sisters for life, no. Tako da tudi to bi rekla gledalcem, da naj ne kupujejo, ampak naj pač posvajajo, ker je vredno, ker so res, se vidite, ne, poosebljena ljubezen. Kar se tiče vegetarijanstva, je bil odziv družine super. Ko sem prešla na veganstvo, sta me tudi isto starša podpirala. Recimo pozna se tudi pri očiju, je nehal jesti sir in so mu nehali gležnji zatekati in je ugotovil sam na lastni koži to. Ampak probleme pa imam doma recimo z mami. Sicer kregamo se takrat, ko recimo hoče priti k nam kdo na obisk in pač ni vegan. In jaz tukaj pač vztrajam, da če bo kdo k nam prišel, bomo imeli vegansko za jesti. In mi ona zmeri reče, ja, ne moreš vsiljevati ljudem, ne. In se tu zmeri skregamo. Nazadnje sem ji povedala, le mami, obožujem te, spoštujem te, ampak tudi pri tebi ne bom več tih. Ni prav, noben ni vreden. Tudi če mi je familija, da bom zdaj šla v trgovino pa kupila nekaj, za kar bo nekomu hudo. Tako da tu se še malo lovimo doma, no, glede teh obiskov, pa to tudi recimo, ko starša kam greta, ne bo ta zdaj fiksno vegansko vzela, ampak bo ta vegetarijansko. Celo življenje sta me vzgajala, da naj bom tiho, nič slabega ne mislim, ampak da bo meni lažje, ne, da ne bom ljudem vsiljevala, ampak bila sem tiho predolg časa in zdaj lani, ko sem se začela z aktivizmom ukvarjati, sem rekla, ne bom več tih, ker ni prav. In to vsakmu povem. Tako da res upam, da boste mogoče videla ta video, da boste premislila, da boste šla naprej, pa da boste res 100% vegansko živela, ne glede na to, ali boste na izletu, ali bo kdo prišel k nam. Pač veta, kaj se dogaja z živalmi. Hudo ima je, ko ima govorim, kak je bilo na vigilih, kak je bilo tam, me podpirata, ampak imata še nekaj odstopanja, no, malo morata preštudirati o tem, da ni pomembno, kaj si ljudje mislijo, ampak pomembno je, kaj živali čutijo. To. Sem aktivistka od lanskega leta, to se pravi 2018. Tu se moram zahvaliti moji najboljši prijateljici Ani, ki me je malo porinila v to smer, da sem zbrala pogum, da nisem več tiho. Prvič smo šli v Celje na vigil, to se pravi pač bearing witness. Ful me je bilo strah, kako bo to potekalo, ampak ko si enkrat tam, ja, ful je težko, ampak prav je, da smo tam, da smo glas zatiranih, da povemo njihovo zgodbo, da njihova življenja ne bojo ugasnala neopaženo. Zdaj je že 1 leto od mojega aktivizma, od prvega vigila in se mi zdi, da vsak vigil mi je težji. Zato, ker je že 1 leto mimo, pa se še kar nekaj spremenilo, ne. Še zmeri živali umirajo, še zmeri vozijo tovornjaki smrti. Še zmeri gremo tja, pa se za njih borimo, ne. Ampak borili se bomo, dokler ne bo tega konca. Tako da vigil je ena izmed najtežjih oblik aktivizma zame, ampak zelo pomemben. Potem sem bila deležna tudi pač Cube of Truth. Se mi zdi, da je tudi zelo pomemben del aktivizma, ker zajame res množico ljudi, ker si vzameš
s posamezno osebo čas in se z njo pomeniš, pač vidiš, v katero smer moraš ciljati, da mu pač razložiš celotno zadevo. Tudi recimo vsak dan, kar mi ful pomeni zdaj, da delam v Loving Hatu, da res imam veganske sodelavce, veganskega šefa, da sem ponosna na to, kaj delam. Vsak dan se z nekom pogovarjam, vsak dan nekomu hočem pač odpreti oči, recimo, ker tudi ne hodijo samo vegani k nam jesti. Ja, videla sem, na brzino sem videla te slike, ker nisem mogla vsega sploh pogledati. Ljudje, ki so zgroženi, naj se pač vprašajo, ali imajo meso konjička kdaj na krožniku. Prvo to. In tiste živali, ki jih oni v trgovini tam kupijo, v istih pogojih so, samo da tega pač ni pred njihovimi očmi in je skrito to. Tako da z vsakim nakupom govedine, konjskega mesa, jagnjetine, ne vem, ko vzamejo pujska, vsakič to podpirajo, kar so videli pri teh konjičkih. Imela sem fanta, ki ni bil vegan, in odkar sem postala aktivistka, je bilo vedno težje, pač ni razumel, zakaj pridem objokana s trdim srcem iz predklavnice, vedno bolj me je motil.